Lepo zdrav nogometni navdušenci, pred nami je nova tekma prve lige Telekom Slovenije, obračun Domžal in Krškega v domžalskem športnem parku. Dvoboj ekipe, ki je zaenkrat na drugem mestu, to so domači Domžalčani in pa Krčanov, ki so na 8. mestu. Aluminij ima za Krškim le točko zaostanka. Balkovec išče prostega soigralca, lepo Vetrih, zdaj napad za Repasa, Repas pred vrata, gol! 1-0 Domžale, fantastična akcija, Ivan Firer pa je zatresel mrežo, 6. minuta in Domžalčani vodijo v svojem športnem parku. Ivan Firer pa je, lahko rečemo, izjemno zaključil tole res čudovito kombinacijo. V tem momentu so za Mariborom druga najboljša napadalna ekipa. 52 golov so že dali, zdaj napad za Krško, tule je Dangobič, ki strelja, prečka! Balkovec je na mestu žogo, če bo zadel močno, če živi zid, bo tole nevarno. Balkovec od daleč in vratnica, ne gol! 2-0 vodijo Domžale, s pomočjo vratnice pa Jure Balkovec znova mojstersko. Domžale 2, Krško 0. Na mačem športnem parku proti napad Majerja. Majer je potegnil, zdaj lepo za Franjića. Veliko prostora za Domžale, Petar Franjić na drugo vratnico do Majerja, ki je bil prepočasen, potem pa Repas čez gol. Toga za Franjića, lepo Franjić proti Firerju, odkriva se Majer, ki je pred vrati, Firer pred gol, Majer, tole bo 3-0. Podobna akcija kot v pokalu Slovenije, Žan Majer pa žogo zabija mrežo in Domžalčani vodijo s 3-0, teče pa šele 28. minuta. Na desnem bočnem položaju zopet odlično širok, lepo v globino proti Marju, tole je še napad za Domžale, Majer pred vrata, gol! 4-0 vodijo Domžale in še enkrat je bila tole luknja v obrambi Krškega, Ivan Firer pa zabija še svoj 4. gol v letošnjem prvenstvu. Lahko že govorimo o tem, da je tekma odločena in da je le vprašanje časa, kakšna bo na koncu razlika. Škrbić proti Dangobiču, zdaj Škrbić pred vrati, gol! 4-1, toča gol v Domžalah in tudi Škrbić je tokrat zatresel mrežo, lep napad Krčanov, verjetno še en gol v mreži Zalokarja. Enkrat kombinacija Krčanov, sam pred vrati Škrbić in gol. 4-2, Krško se vrača v tale dvoboj v tem drugem polčasu. Lepo je zadeval Škrbić in izkoristil napako obrambi Domžal. Če bi dali slučajno še en gol, pa bi bila tekma znova povsem odprta. Vetrih je potegnil, Vetrih strelja gol. 5-2, nadaljuje se. Toča golo v Domžalah, fantastično Amedej Vetrih, ki je lepo potegnil skozi obrambo in le minuto po zadetku Krčano je Vetrih zabil še 5. gol. Strelci dobro razpoloženi v prvi ligi Telekom Slovenije, 2-2 na tekmi med Aluminijem in Koprom. Lepa celo 5-2, zdaj Franjić preglava, še vedno Franjić, ki se bori, priboril je žogo Franjić in brani tokrat Usmani in žoga za Firerja, Firer pred vrata, tam priložnost za Domžale, zdaj spet pred vrati Volarić, povratna žoga Vetrihu, ki strelja, tole pa je gol preprečil Alen Ožbolt, ki je bil tokrat v nedovoljenem položaju. Še en napad za Mensaja, Mensa pred vrati, povratna žoga Dangobiču, gol! 5-3, Krčani so znižali, lepa akcija, podaja Mensaja in Krško do še 3. zadetka na tekmi. Lepa tekma, 8 golov v Domžalah in končni rezultat Domžale, Krško 5-3. Polčas se 4-1, v drugem delu pa prav tako ni manjkalo zadetkov. Lepa tekma v Domžalah in na koncu 3 točke za drugo uvršeno ekipo letošnjega prvenstva. Res je, vedeli smo, da nas čaka ena težka tekma. Vedeli smo tudi, da je zelo pomembna tekma to za nas in pokazali smo od prve minute, kdo je glavni tu na tem stadionu in hvala Bogu smo zadeli, odprlo se nam je in zasluženo 3 pike so ostale doma. Ja, seveda, nismo se držali to, kaj smo se zmenili in tako pride proti taki ekipi. Ne moreš igrati brez glavo, treba malo razmišljati in
šli smo na robe v igro in primili gole. Pač, ne vem, kaj naj rečem drugače.